Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Tradicionalna spominska slovesnost pri ruski kapelici pod Vršičem je bila tokrat posvečena več obletnicam. Med njimi 200. Obletnici udeležbe ruskega carja Aleksandra I. na Ljubljanskem kongresu in 30-letnici samostojnosti Slovenije. Prišli so visoki gostje, tako slovenske kot ruske strani, ki so pozdravili navzoče in se spomnili padlih ruskih vojnih ujetnikov, ki so gradili cesto čez prelaz. Spoštovani gospod predsednik, ruski prijatelji, ostali visoki gostje, cerkveni predstavniki in ostali ljubitelji ruske kapelice, lep pozdrav tukaj pod Vršičem na tradicionalni slovesnosti pri ruski kapelici. Dve veliki tragediji, ki sta v prejšnjem stoletju razdelili svet, sta ga hkrati tudi povezali. Povezali sta ga v prizadevanjih, da se kaj takega nikoli več ne ponovi. Ti dve tragediji sta motivirali začetek povezovanja Evrope in sodelovanja mednarodni, ki nam zagotavlja najdaljše obdobje svetovnega miru. Ob takšnih priložnostih je še toliko bolj pomembno ozavestiti in ceniti ta mir, ki ga uživajo naše generacije. In hkrati upati, da bo ta mir trajen. Da bi bil mir še trajnejši, pa je zelo pomembno nadaljevati s povezovanjem in sodelovanjem. Ne smemo se ustaviti na trenutnih mejah tega povezovanja, temveč nadaljevati s širjenjem našega območja miru. Dobar dan, dobrodošli na praznik slovensko-ruskega prijateljstva. Hvala lepa. Letošnje leto slavi društvo Slovenija-Rusija 25 let obstoja. Predsednik društva je vseh 25 let Saša Gržina, naš prvi veleposlanik v Ruski federaciji. S soustanoviteljstvom društva potem, ko mu je potekal mandat v Moskvi. Prvič je potekal tudi dan slovensko-ruskega prijateljstva. Predsednik republike Borut Pahor in ruski predsednik Vladimir Putin sta se namreč ta teden v telefonskem pogovoru strinjala, da se dan slovesnosti pri ruski kapelici pod Vršičem razglasi za dan slovensko-ruskega prijateljstva. Torej, v pismu predsedniku Putinu sem predlagal, da bi spričo zelo dolge tradicije obeleževanja te spominske slovesnosti ta dan razglasili za dan slovensko-ruskega prijateljstva. Predsednik Putin mi je v pismu odgovoril, da na to pobudo gleda z velikim odobravanjem. V dolgem telefonskem pogovoru sva potem oba ocenila, da je morda že letos prava priložnost, da dan, ko poteka ta spominska slovesnost, razglasimo za dan slovensko-ruskega prijateljstva in tudi kasneje, vsako zadnjo soboto, ko bo potekala ta slovesnost in tudi druge slovesnosti, ki bodo utrjevale vezi med Slovenijo in Rusijo, razglasimo in imenujemo za dan slovensko-ruskega prijateljstva. Kljub razlikam v političnih stališčih med državama predsednika menita, da si je treba prizadevati za dialog v prid miru in prijateljstva. Kot so sporočili iz urada predsednika, ruska kapelica simbolizira vezi med Slovenci in Rusi. Vsakoletna slovesnost ob njej pa opominja na pomen miru. Majčkan v manjšmu sestavu, tudi mogoče zaradi vremena kakšen obiskovalec manj, ampak ne glede na vse slovesno in v tem duhu slovensko-ruskega prijateljstva, kot že vse leta, tudi letos, izredno ponosni, da prav Kranjska Gora lahko zaradi skrbi naših prednikov in ohranjene ruske kapelce gosti tako visoke predstavnike civilne družbe, politike, cerkve iz nam prijateljske Rusije, da se k
hokejev, prijateljstva, gospodarske vezi, da se ohranja v bistvu spomin na te mlade fante, ki so pred 100 in nekaj leti tukaj izgubili svoja življenja, ki so daleč od svojih domov za neke tuje interese delali vojaške objekte, no tukaj med njimi tudi cesto, ki se je kasneje uporabila za povezavo Primorske in Gorenjske, tako da vsekakor dogodek, ki ga lahko naslovimo z veliko začetnico in se še enkrat zahvalimo vsem Kranjskogorcem, ki so našim prednikom, ki so skrbeli za kapelico, da se je do leta 2005 ohranila v zelo dobrem stanju, no 2005 pa je bila tudi obnovljena in taka, kot je zdaj. Jaz verjamem, da bo še leta, desetletja, verjamem, da tudi stoletja opominjala ljudi, da se izognejo takim grozotam, ki so se dogajala in se še po svetu dogajajo. Kot prvi bo venec položil njegova ekscelenca, predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Prvem vzložitvi nog predstavljajo zaprava njegovo prevazhoditeljstvo prezidentu Republike Slovenije, gospodinu Borutu Pahoru. Rusko kapelico pod Vršičem so leta 1916 zgradili preživeli ruski vojni ujetniki v spomin na umrle tovariše, ki jih je med gradnjo ceste čez Vršič zasul snežni plaz. V spomin na umrle v plazu so postavili leseno kapelico v pravoslavnem slogu. Lesena kapelica je z leti strohnela, zato so jo leta 1991 konzervirali in obnovili dotrajane dele. Leta 2006 je bila kapelica v celoti obnovljena. Konec julija vsako leto pri njej poteka tradicionalna spominska slovesnost. Blagoslovi visoko preasvišeniše Vladyko. Благословен Бог нас всегда, ныне и присно, и во веки веков. V Kranjski Gori je ta konec tedna znova potekal filmski festival. Lokacije festivala so bile v Ljudskem domu, na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori in pri jezeru Jasna. Po covidnem letu premora se vračamo s peto edicijo Kranjska Gora International Film Festivala. Letos z močnim poudarkom na vsebinah, ki bojo ljudi razveselili in malo otoplili srce, in poskušali nuditi pozabo predvsem hudim, kar nas trenutno obdaja. Gre za filme visoko umetniško in produkcijske kvalitete, ki pa v sebi nosi tudi neko mero humorja. Trije filmi izmed tekmovalnih so malo bolj resni, to ravno zaradi tega, da ne pozabimo, da filmsko umetnost služi tudi temu, da opozarja. Drugače pa imamo zelo zanimive goste, od Martina Strela, ki je predstavil svoj nov filmski projekt in svoj nov projekt Plavanje okoli sveta, kar mislim, da bo blazno, zanimivo in zabavno. Potem pa tudi seveda zadnji večer podelitev nagrade
za doprinos k razvoju svetovne kinematografije, ki jo prejel legendarni nominiranec za Oskarja Peter Zeitlinger, tesen sodelavec Vernerja Herzoga. Tako da en cel kup lepih dogajanj se ponuja, krasnih filmov, ob 11. uri zjutraj pa seveda filmi za otroke. Tako da vljudno vabljeni vsi, ki ste nujno potrebni injekcije za dvig optimizma. Delavnic letos niso mogli izvesti. Žal pa letos nimamo ne delavnic, ne masterklasov, ker so pač omejitve takšne, da bi lahko v učilnico spravili zgolj 3 slušatelje in to je res nemogoče za delo. Se pa že veselimo naslednjega leta, ko verjamemo, da teh ukrepov več ne bo in bo festival spet tu v polnem zamahu. Ustanovili pa so tudi nagrado Ajdovska deklica. Podelili smo posebno nagrado, imenovano po kranjsko-ugorski veduti Ajdovska deklica. Gre za nagrado, ki jo podeljujemo ženski, ki je postila pomemben pečat v filmski industriji. Letos gre v roke naši priznani in vedno bolj mednarodno uveljavljeni igralki Tanji Ribič. Zelo sem ponosna, da sem izbrana za nagrajenko tako čudovitega festivala. Posebej moram priznati, da sem dobila kar nekaj priznano tujini in velikih festivalih, ampak to je moja prva filmska nagrada doma. No. Gledališke že imam, filmske pa še nisem imela, slovenske in lepo je to, no, zaradi tega, ker sem že opustila upanje, ko si mlad, ne, ti to nekaj pomeni, jaz sem pa že pozabila na nagrade. Zdaj, ko si zrel, živiš za druge stvari in potem pride, ko že čist pozabiš na to, kot strela z jasnega ena lepa novica in to posebna nagrada zaradi tega, ker ni za določeno vlogo, ampak za minulo delo, tako da sem naenkrat dobila kar za življenjske dosežke. Hvala lepa za takšno priznanje, hvala lepa za takšen pozitiven festival, hvala lepa, da nasmejete ljudi, da jih združujete, ker v teh časih je to najbolj pomembno. Filmski festival je dobrodošel za promocijo Kranjske Gore. Lahko rečem, da sem izredno vesel, da nam je kljub vsej res težki situaciji, pa ne samo, kar se tiče samega COVID-a, ampak tudi na splošno uspelo organizirati že 5. filmski festival, sicer v 6. letu, predstavljen iz lanskega leta. Že na začetku smo si zadali nekak cilj, da bi bil to festival, ki bi privabljal predvsem obiskovalce, ne samo iz okoliških krajev, ampak iz celotne Slovenije in tudi iz tujine. Lahko rečem, da glede na situacijo v letošnjem letu imamo kar pester in pa bogat program. Od četrtka do nedelje traja festival tukaj v Kranjski Gori. Je pa res, da smo nekoliko spremenili koncept, zmanjšali smo lokacije, predvsem zaradi vseh ukrepov, ki nam v letošnjem letu nekako pestijo. Ampak ne glede na vse, začutila se je ta pozitivna energija, začutila se je ta kultura, ki je, lahko rečem, kar nekako primanjkovala v zadnjem letu. In jaz verjamem, da je to šele tist ponoven začetek nekega normalnega življenja, vlaganja oziroma vzpostavljanja tirnic, katerih smo bili navajeni. Jaz verjamem, da bomo s programom, ki smo ga pripravili, zadostili in zadovoljili tako domače obiskovalce kot tudi obiskovalce in da bodo uživali v Kranjski Gori konec tega tedna. Kulturo je v času COVID-a marsikdo zelo pogrešal. Kljub temu, da smo bili kar nekaj časa zaprti, kljub temu, da kar nekaj časa ni bilo državnih dogodkov, se je prav z današnjo otvoritev pokazalo, da smo to nekako vsi pogrešali. Prav ta obisk na današnjem odprtju filmskega festivala je pokazal, kaj pomeni kultura, kaj pomeni druženje, kaj pomeni državni dogodki. Verjamem, kot sem že omenil prej, da je to samo začetek ponovnega, normalnega življenja z teh tirnic, ki smo jih bili navajeni in upam, da bo tako ostalo čim dlje časa. Korenine tega mladega filmskega festivala segajo v leto 2016, ko se je utrnila ideja, da bi oživili lokalne filmske tradicije, ki segajo v leto 1951, ko je bil v Kranjski Gori posnet prvi slovenski mladinski celovečerec Kekec, ki je bil na Beneškem festivalu leta 1952 nagrajen Zlatim levom. Gost Martuljek je bogatejši za novo pridobitev, butični hotel Tri Angel. Nov butični hotel na lokaciji propadajočega nekdanjega penziona Špik je zgradila gorenjska trgovska družba Dom Trade. Kot je povedal Matjaž Tičar, prokurist podjetja, ki je s tem vstopila v povsem novo dejavnost, so 3,5 milijona evrov vredno ureditev hotela financirali iz osnovne dejavnosti družbe.
Veseli nas, da smo iz starega penziona Špika, ki je bil res v žalostnem stanju, uspeli narediti eno novo, lepo zgradbo. Kljub temu, da je nova, mislim, da je še vedno arhitekturno zelo paše v to alpsko pokrajino, v to Gornesavsko dolino. Veseli nas, da smo se s projektantom lepo ujeli in da smo dobili v objektu vse, kar smo si želeli, tako da v objektu je 11 sob, 4 apartmaji, restauracija, wellness, fitness, velika športna depo soba za kolesa in smuči. Tako da mislim, da vsak, ki bo prišel v naš objekt, bo najdel nekaj zase. Mi se bomo pa potrudili, da pač bomo delali čim bolj osebno, da se bo človek počutil tukaj kot doma. Hotel, ki ponuja 45 postelj v 11 sobah in 4 apartmajih, je začel delovati 1. julija, pri čemer je najprej največ gostov pritegnila restauracija, ki ponuja teraso s pogledom na Martuljško skupino. To je res. Tudi pri samem nakupu stare nepremičnine je ta veduta pomagala, da smo se sploh odločili za ta nakup. Tako da tudi to mogoče je nas adut v rokavu, ta naša terasa s tem pogledom na Martuljško skupino. Tako da sigurno je to resnično ena od lepših pozicij v tej Gornjesavski dolini. Zdaj hotel privablja tudi že stacionarne goste. Zaenkrat je največ obiskovalcev Slovencev, prihajajo pa tudi tujci, je še povedal Tičar. Drage gledalke in gledalci, prelistajmo še koledar prireditev. Bliža se kranjskogorski občinski praznik. Tradicionalno polaganje venca na grob Jakoba Aljaža bo tako v četrtek, 5. avgusta ob 18. uri na pokopališču na Dovjem. Osrednja slovesnost s podelitvijo občinskih priznanj pa v petek, 6. avgusta ob 20. uri na trgu na Gorici v Kranjski Gori. V sklop prireditev ob občinskem prazniku sodi tudi županovo srečanje z občani, ki so ali še bodo v letošnjem letu dopolnili 90 let. Letos je v občini 10 občank in 5 občanov, ki proslavljajo ta visok jubilej. Župan Janez Hrovat jih je povabil na srečanje v gostilno Psnak v Radovni. Društvo invalidov občine Kranjska Gora vabi svoje člane in ostale občane na kolesarjenje v počastitev občinskega praznika občine Kranjska Gora. Zbrali se bodo v torek 10. avgusta ob 10. uri za zdravstvenim domom v Kranjski Gori. Dogodek se bo izvajal po varnostnih predpisih NIJZ-ja. Kolesarili bodo od Kranjske Gore do italijanske meje in nazaj. Prijave so obvezne pri poverjenikih društva, najkasneje do ponedeljka 9. avgusta. Zdravstveni dom Jesenice vabi na cepljenje proti COVID-19 brez predhodnega naročanja s cepivoma Janssen in Pfizer. V sredo 4. avgusta bo cepljenje v gasilskem domu v Mojstrani. Od 14. do 15. ure s cepivom Johnson, od 15. do 16. ure cepljenje z drugim odmerkom cepiva Pfizer, od 16. do 17. ure pa cepljenje s prvim odmerkom cepiva Pfizer. V četrtek, 5. avgusta, bo v zdravstvenem domu v Kranjski Gori. Od 14. do 15. ure cepljenje s cepivom Johnson, od 15. do 16. ure z drugim odmerkom cepiva Pfizer in od 16. do 17. ure s prvim odmerkom cepiva Pfizer. Seboj morate prinesti zdravstveno izkaznico in osebni dokument. V primeru, da potrebujete prevoz na cepljenje, pa lahko pokličete na občino Kranjska Gora. Številka je 04 5 809 800. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami, in nasvidenje do prihodnjič. Pa srečno!